Park Škocjanske jame je bil 29. oktobra leta 2004 na sedežu UNESCO v Parizu sprejet v svetovno mrežo biosfernih območij kot biosferno območje Kras. Tukaj čutim tisto soodvisnost žive in nežive narave, ki je edinstvena, okolje, ki je zelo ranljivo in daje izredne možnosti za kakovostno bivanje ter ohranjanje naravnih vrednot in kulturne dediščine. Človek in biosfera je UNESCO medvladni raziskovalni program, ki potrjuje določena biosferna območja kot koncept in sredstvo za uresničitev trajnostnega ravnovesja med cilji ohranjanja biološke pestrosti, spodbujanja razvoja ter spoštovanja kulturnih vrednot. Biosferna območja so lokacije, kjer se ti cilji oblikujejo in izvajajo, kjer se predstavlja povezanost človeka z naravo in pomen izobraževanja za ohranjanje kakovosti bivanja. Park Škocjanske jame je že leta 1999 povezal v skupno sodelovanje 7 šol, ki se nahajajo ob reki, nad njenim podzemnim tokom vse do morja. Po odmevnem projektu Reka od gora do morja smo z osnovnimi šolami Podgora iz Kuteževega, Antona Žnideršiča in Dragotina Keteja iz Ilirske Bistrice, dr. Bogomirja Magajne iz Vrem in Divače, Pinka Tomažiča iz Trepč ter z Instituto Comprensivo Rainer Maria Rilke iz Sesljana leta 2003 ustanovili mednarodno mrežo šol in tako bili prvi pobudniki tovrstnega sodelovanja v evropskem prostoru. V projektu Škocjanske jame sodelujemo že vrsto let. Začetki so nekje v letu 2000, ko smo imeli prvo večjo projekcijo. To je bil projekt raziskava reke. Torej, park je organiziral razne seminarje, kjer smo dobili navodila, kako delati v tem projektu. Nudili so nam tudi razne pripomočke, kemikalije in pa fizikalne stvari in začeli z delom. In sicer smo hoteli najprej ugotoviti čistost reke. Vzeli smo 3 lokacije, eno pred Zabičami, eno v okolici šole in eno v Trpčanah. Tako biološka kot kemijska analiza je pokazala, da je naša reka čista. Pri kemijskih analizah nismo našli prisotnosti nitratov, nitritov ali pa fosfatov. To tudi dokazuje, da na našem območju ni intenzivnega kmetovanja, ampak da so kmetje uporabljali v glavnem hlevski naravni gnoj. Kakšnih tovarn, ki bi zastrupljali reko, tudi nismo imeli. No in biološka analiza je pa pokazala prisotnost velikega števila živih organizmov, kar je tudi dokaz, da je voda čista. Spoznavanje zgodovine naših krajev, običajev in življenja nekoč bogati naše znanje o smotrni rabi naravnih virov danes, predvsem pa nas vodi k odgovornemu ravnanju do narave in ljudi. Te raziskave so se nekako nanašale na 8. marec, ker je 8. marec posvečen dnevu žena, smo nekako začeli raziskovati vse tisto, kar so naše babice delale, naše mame, tako da smo na to temo imeli veliko različnih projektov. Delali smo raziskave, kako so kuhali nekoč, kako je bila moda nekoč, kakšne so frizure bile nekoč, kako so razvijali se zdravila in tako naprej. Letos smo imeli higieno in drugo leto že nekako s pridom nadaljujemo. Cenim in spoštujem vsa ljudska izročila in dediščino ob reki in še posebej pa cenim, da jo ljudje delijo z drugimi. To dolino med Zabičami in Trpčanami, ki domačini rečejo ali imenujejo Kočanija, je ustvarila reka že tisočletja nazaj. Torej v vasi Zabiče, ki ima zelo zanimivo ime in ki je prva vas v dolini reke, je bila celo prva žaga.
še danes tistemu kraju, kamor je stala žaga, rečejo napili. Tukaj je bilo tudi nekaj mlinov, tukaj so reko domačini izkoriščali oziroma jim je služila v številne namene. Torej perice so prale robo, so namakali volno, ki so jo potem obdelovali. Jim je služila za namakanje njiv, so jeseni ob kolinah celo prali čreva, so pa najbolj uživali otroci v poletnih časih. Domačini so bili res vpeti, ali njihovo življenje je bilo res vpeto z reko. No, to se kaže, da je vplivala reka na vse domačine tukaj v teh vsaj 4 vaseh, ker so bili zelo pridni, zelo iznajdljivi, bili so zelo skromni, bili so ustvarjalni, ampak ena dobrina se mi je izjemno vtisnila, kajti bili so izjemno dobrega srca. V okviru biosfernega območja Kras smo z učenci raziskovali, kako so ljudje živeli in delali tukaj nekoč. Ljudje so se večinoma ukvarjali z gozdom, moški so po cele mesece ostajali v gozdu. Ženske so šle velikokrat z njimi. V gozdu so jim ne samo kuhale, pač pa so tudi merile drevesa in tudi pogozdovale. Vsi običaji v teh krajih so bili zelo preprosti. Učenci so raziskovali, kako so potekale poroke, kako so tukaj ženske opravljale svoje vsakdanje opravila, od pranja, kuhanja, pečenja in vsega ostalega. Kako so pa pripravile vsakdanje jedi, pa ostaja skoraj mali čudež in skrivnost naših babic, saj so imele na voljo 5-6 sestavin, iz katerih so pripravile čisto enostavne in okusne jedi. Seveda pri vsem tem so ljudje morali ostati tudi zdravi. Tukaj brije močna orkanska burja kočanka in tudi za delo v gozdu potrebujemo moč. Ker je bil zdravnik daleč, so se zdravili z domačimi zdravili in zdravilnimi rastlinami. Babice so povedale, kako so jim ozdravili celo kačji pik z glino ali pa globoke ureznine z navadnim ogljem. Smo pri Medvedovih. To je čudovito ohranjena stara hiša, predvsem na račun lastnika, ki je tako lepo poskrbel, da so se ohranile stare stvari, ki so jih nekoč ljudje uporabljali v življenju. Ta hiša nam je velikokrat služila, ko smo v mreži šol pod okriljem Parka Škocjanske jame oziroma biosfernega območja delali raziskovalne naloge. So bile čudovito zastavljene, ko smo poskušali z otroki ujeti neko kulturno dediščino povezano s sobivanjem ljudi v našem okolju. Torej, raziskovalne naloge so nekako lepo zaokrožile in še zaokrožajo poznavanje naše preteklosti. Otroci so skozi šolska leta raziskovali, kako so včasih potekali porodi, kakšna je bila vloga žena pri tem in seveda tudi ostalih članov družine. V preteklih letih smo se dotaknili tudi zdravja, tako da smo vključili tudi naravo oziroma ravno to sobivanje ljudi v okolju. Pod tem mostom je po ljudskem izročilu plavalo krvavo stegno. Mi otroci si nismo znali predstavljati, kaj je to krvavo stegno. Vedeli smo pa, da je nekaj nevarnega in da je dobro, da se izognemo temu kraju. Čim bolj, kar se da. In ko smo odhajali v šolo, smo prečkali tukaj ta most, smo šli kar daleč od zidka, kolikor se je dalo, da ne bi slučajno to krvavo stegno kakorkoli imelo neko moč ali da nas potegne v vodo ali kako drugače nas prestraši. Ta kraj je moj domači kraj. Tukaj sem se rodila, tukaj preživela čudovito otroštvo, ki je prav gotovo povezano z reko. Ob reki je bilo eno veliko neizmerno igrišče, ki nam je v vseh letnih časih nudilo toliko različnih možnosti za raziskovanje, za igranje. Iskali smo kamenčke, fantje so bili bolj drzni in so tudi pod kamenčki iskali rake. Reka je bila zanimiva v vseh letnih časih. Po zimi nas je kdaj pa kdaj presenetila, ker je tudi zamrznila in tukaj smo imeli drsališče. Seveda ne morem pozabiti vrtenja mlinskega kolesa in delovanje Dujčevega mlina. Zanimivo nam je bilo opazovati, kako
kako iz zrna nastane moka, in vedno smo občudovali to dejanje teh mlinskih kamnov in potem tudi šteli vreče in ugotavljali, koliko vreč več je potrebno za to, da dobimo potem nekaj vreč moke. Nahajamo se na Mlakah, kot Bistričani pravimo temu delu doline reke Reke. Ime ni zgolj slučajno, saj reka oziroma Velika voda, kakor pravimo Bistričani tej naši reki, velikokrat v tem delu poplavlja, pa tudi sicer je to področje precej močvirnato. Ta del, kjer se nahajamo, je priljubljeno sprehajališče in tekališče za mnoge Bistričane in tudi prebivalce okoliških vasi. Smo Bistričani ponosni na našo Veliko vodo, posebno od takrat, ko je veliko bolj čista. Vesela sem tudi, da se je naša šola vključila v ta projekt biosfernega območja Kras, saj poskušamo v tem sklopu učencem privzgajati spoštovanje, odgovoren odnos do naravne in kulturne dediščine in seveda s tem tudi vzpodbujamo zdravo življenje in zdrav odnos do samega sebe. Vzgoja in izobraževanje sta temeljni nalogi za uveljavljanje trajnostnega razvoja v biosfernih območjih, ki imajo veliko razvojnih priložnosti. Možnosti za njihov izkoristek so vselej odvisne od skupnega dogovora med številnimi deležniki, ki na območju živijo in delajo. Nahajamo se ob reki Bistrci, to je izvir pitne vode za celo občino in širšo področje. V to reko občasno pritekajo, če lahko tako rečemo, tudi Sušec, Kukčovka in pa Kovačovec. Bistrica je stalen izvir, je kraški izvir in niti v največji suši ne presahne, tako da je preko celega leta voda in v vodovodu potem ni toliko problemov, recimo, da bi bile velike omejitve. Sedaj stojimo pred čudovitim kraškim izvirom, se imenuje Sušec. Voda v jeseni in spomladi ob obilnem deževju privre na dan, iz votlin v tej suški rebri, čudovite bele pene in kamenje prekrito zelenimi mahovi daje resnično krasno podobo tega neokrnjenega koščka bistriške narave. Ta slika je tudi zelo prepoznavni znak našega mesta Ilirske Bistrice. Hkrati pa se moramo zavedati, da je ta voda tudi čista pitna voda. Poleti, ko se tudi v naših krajih soočamo s sušo, pa voda popolnoma presahne in je izvir prazen. Sama tema voda, še posebej v današnjih časih, čista pitna voda in bogati viri pitne vode, to je pa tema, ki je stalnica v naših raziskavah, ki jih seveda z učenci opravimo v okviru mreže šol Parka Škocjanske jame. Tako smo tudi vodo pred 2 leti predstavili vse te izvire na kongresu mladih raziskovalcev v Parku Škocjanske jame. Ta kraj je za naše biosferno območje en kotiček, v katerem je voda, ki na koncu pride v reko Bistrico, ta pride v reko Reko, reka v Škocjanske jame in ko stojimo tukaj, smo tudi dejansko z jamami povezani. No, svoje otroštvo sem preživela v tej dolini reke Reke in danes se vračam v te kraje v službo in imam eno moralno dolžnost, da poskrbim, da ta kraj ostane tak neokrnjen, kot je še vedno. Zato se v šoli trudim otrokom privzgojiti eno občutek za naravo, da
jo vzljubijo, da se naučijo, kako poskrbeti za njo. Kajti učenje o trajnostnem razvoju je pravzaprav ena skrb, da se ta biotska raznovrstnost ohranja in da sami dobijo en občutek odgovornosti, da je odgovornost v njihovih rokah. In naše prve akcije so bile zelo konkretne. Najprej smo ob reki raziskali ogromno odlagališč smeti. In to so bile naše prve akcije. Evidentirati, poslikati in to obvestiti krajevne skupnosti in ostale organizacije. In prve akcije so obrodile najbolj prepoznavne in vidne sledove, torej očistili smo celo dolino v bistvu, ne samo reko, tudi potoke. In kasneje smo to samo spremljali in ugotavljali, da se je zavest krajanov tako spremenila, da se nova odlagališča ne pojavljajo več. No, naše raziskave zadnja leta postajajo vse bolj strokovne. To predstavljamo potem tudi na raznih kongresih. Zaključki so pravzaprav, da je naša narava in ta del zelo ostal neokrnjen. Naše zadnje akcije grejo pa v smer trajnosti v prehrani. Torej, otroci so počasi začutili, da ta naša zapuščena polja bi lahko pa tudi kaj obdelovali, če ne drugo, vsaj za samooskrbo. In najpomembnejše, kar se mi vsem tem zdi, je to, da je šola postala center ozaveščanja krajanov, staršev, ne samo otrok, in da so otroci tisti, ki so vzpodbudili neko pozitivno energijo v to smer. Vedno sem želela učencem privzgojiti odgovorno ravnanje do okolja, jih navajati na sistematično in kritično razmišljanje o problemih v okolju. Hkrati pa smo na šoli začeli predvsem se osredotočili na ohranjanje kulturne dediščine teh krajev, torej kočanije in pa običajev. Obenem pa želimo vso to dediščino povezovati s sodobnimi problemi tega biosfernega območja. Tudi v prihodnje želim, da bi se nadaljevalo bogato sodelovanje s parkom Škocjanske jame, saj se cilji projekta sovpadajo oziroma uresničujejo s cilji sodobne šole. To je interdisciplinarnost, trajnostni razvoj, izhajanje iz problemov lokalnega okolja. Z raziskovanjem smo želeli z učenci se naučiti, kaj je naravna, kaj je kulturna dediščina, hkrati pa to prenašati na same učence, da bi znali nekako živeti v domačem kraju, ga dobro spoznati in tudi prenesti iz te naravne in kulturne dediščine skozi trajnostni razvoj v svoj dom, v svoj domači kraj, vse tisto, kar so skozi raziskovanje se naučili. Pri vsem raziskovanju nam so veliko pomoč strokovni delavci iz parka Škocjanske jame, kar se jim zelo zahvaljujemo. Oni nam pa tudi vračajo na tak način, da nas vabijo na izobraževalne seminarje, tudi ekskurzije in prenosu znanja na učence in tudi na pedagoško osebje. Škocjanske jame in njihove teme vedno znova in znova nudijo priliko, da otroke popeljem v preteklost in sicer pranje nekoč perila na vodi in takšne teme so vedno primerne, da jih obudim čas naših babic in dedkov in izkoristim čas črne kuhinje za likovne izdelke, ki se nanašajo na določeno temo. Tako da so otroci vedno znova in znova navdušeni, ker vedo, da bo njihov izdelek končal na takšni specialni razstavi. Konec koncev odidemo potem tudi na uro pravljic v Škocjanske jame, kjer se z jamami tudi osebno, dajmo reči, da jih spoznavajo preko vodenega sprehoda skupaj s škratom
starši in prav gotovo to jamo večkrat s svojimi sorodniki še pozneje obiščejo. Na ta način izkoriščam priliko, da kulturno dediščino prenašam na otroke, da jih ozaveščam, da v starih časih le ni bilo vse tako odlično, kot je danes in da se moramo zavedati, da je zgodovina naših prednikov nam je omogočila, da lahko živimo danes v tem svetu, kakršen je, da nam nič ne manjka in da to cenimo, ne pa uničujemo. Kajti reka je vendarle reka, ki teče mimo našega kraja in je lepo, da jih ob tem tudi spomnim, da je odnos do okolja, s tem tudi do Škocjanskih jam in narave zelo pomemben. Park Škocjanske jame kot nekakega soupravljavca tega biosfernega območja vidim kot zelo pomemben faktor v tem, da nas povezuje. Da povezuje tako šole kot otroke, da nam daje mogoče določene navdihe pri raziskovalnih nalogah in nenazadnje tudi to, da predstavimo drug drugemu, kar smo raziskali. Pa ne le šolam in učencem, ampak tudi širše. V trajnostnem razvoju vidim eno veliko možnost za medgeneracijsko sodelovanje in hkrati za ohranjanje nekega našega tradicionalnega znanja, ki je edinstveno za naš okoliš in je prav gotovo drugačen od nekega znanja, ki ga imajo drugi narodi ali pa drugi kraji. Ta kraj pomeni vsem nam skupaj, sem prepričana, po 15 letih delovanja na tej šoli, da je to dejansko naš dom. In če je to naš dom, se do njega tudi tako obnašamo in imamo tak odnos. Torej spoštljiv, dober in prijazen. Trajnostni razvoj razumemo kot delo na odnosih z ljudmi in tudi do narave. Lotili smo se pri svojem delu, torej naj bo učitelj kmet v smislu, da poučuje to, kar mora učenec znati za življenje. Najpomembnejše besede, ki jih lahko na to temo omenim, so voda, zemlja, zrak in človek v soodvisnosti vseh naštetih pojmov. Biosferno območje opišem s 5 besedami. Zanimivo, sproščujoče, daje poseben čar, edinstven in bogat. Leta 2012 je Park Škocjanske jame prvič podelil naziv ambasador biosfernega območja Kras 18 ambasadorkam, mentoricam mreže šol, ki s svojim delom, predanostjo tem krajem, krepijo zavest pri ljudeh, da je naš del sveta pomemben kraj. V zavetju svojih korenin ustvarjamo prostor za tiste, ki še bodo pognale. Tu je naš dom.